Lepo pozdravljeni vsi skupaj in seveda vsak posebej v oddaji Aktualno, kjer vam bom tudi danes predstavila dogodke iz Koroške. Začnimo z Koroškim pokrajinskim muzejem, kjer so na ogled postavili predmete iz Sokličeve zbirke. Torej, nahajava se v razstavnih prostorih Koroškega pokrajinskega muzeja, kjer ste na ogled postavili 4 predmete iz Sokličeve zbirke. Kateri 4 predmeti so in seveda v katero obdobje segajo, ne nazadnje? Res je, znotraj zbirke, ki smo jo v lanskem letu prestavili iz župnišča v prostore muzeja, zbirka ima tudi 4 egipčanske predmete. In ko smo postali pozorni na te 4 egipčanske predmete, se je začela odvijati tudi zgodba. Zgodba tudi z Slovenskim etnografskim muzejem in Narodnim muzejem Slovenije. V letošnjem letu obe dve nacionalki predstavljata svoje zbirke, ki so vezane na Egipt, in ob tej priložnosti smo pa tudi mi pravzaprav videli, da imamo predmete, ki so bili doslej zakriti očem javnosti. Tudi naša javnost jih ni poznala in egiptologi v evropskem prostoru prav tako ne. Zato je na nek način primerno, da začnemo tudi odkrivati skrivnosti, ki jih ponuja Sokličeva zbirka. Kdo je te predmete ocenjeval, na kakšen način so bili ocenjeni? Dr. Marko Frelih, ki je tudi glavni kustos za afriške zbirke v Slovenskem etnografskem muzeju, se je pravzaprav zavzel te predmete in jih tudi strokovno obdelal s pomočjo študentke Inje Dolar, ki je obdelala en majhen obelisk boginje Taveret. Prišli so tudi egiptologi, tako je bila egiptologinja dr. Elfriede Haslavar, upokojena egiptologinja iz Dunaja, ki je pa prišla v Narodni muzej in je tudi bere hieroglife in tako prebrala tudi hieroglife, ki so na teh naših kipih, tako da smo prišli nekako skozi sodelovanje inštitucij do kemičnih analiz, s katero se določa potem starost predmetov, do postopkov, restauratorskih postopkov, ki so bili potrebni, da se izvedejo predvsem na enem bronastem kipu Ozirisa, in do popolne obdelave teh predmetov s temi zunanjimi strokovnimi sodelavci. Še zadnje vprašanje, ti 4 predmeti bodo kot stalna zbirka, torej Koroškega pokrajinskega muzeja, do kdaj jih je moč torej videti? To so del zbirke in sodijo v zbirko in so neločljivi del zbirke. In zdaj samo izpostavljamo in tudi jim namenjamo poseben katalog. Katalog tudi zato, da se obvesti tudi širša evropska javnost o teh predmetih. Ostanejo del zbirke, zdaj so malo izpostavljeni, bodo pa od junija do septembra gostovali v Slovenskem etnografskem muzeju, bodo šli na razstavo v Ljubljano, potem pa se vrnejo nazaj v Slovenj Gradec. Torej, slišali smo že gospo Rajšterjevo, direktorice Koroškega pokrajinskega muzeja, da ste torej ravno vi tisti, ki ste strokovno obdelali torej te 4 predmete, pa me seveda zanima najprej, kaj to sploh pomeni. Ja, predvsem moram priznati, da je to bilo pred 2 letoma lepo naključje, da sem v Sokličevi zbirki naletel na te 4 egipčanske predmete in takoj se je pokazalo, da obetajo zanimivo raziskovanje, kaj sploh so ti predmeti. No in k interpretaciji same strokovne analize sem povabil sodelavce, ki so tudi specialisti, predvsem gospa Elfriede Haslavar iz Dunaja, egiptologinja, nam je pomagala pri identifikaciji tega najlepšega lesenega kosa Tah Soker Ozirisa, da nam ga je interpretirala v smislu pravega pomena, potem figurica v šepti, ki ima tudi napis in na podlagi napisa se dalo razbrati, kam sodi. Potem je pa še istočasno potekala v Ljubljani diplomska naloga, ki je vsebovala likovne upodobitve na temo boginje Taveret, ki jo največkrat poznamo ravno kot amulet. To je amulet, ki varuje pokojnika na poti v onstranstvo. No in ta amulet se je znašel tudi v Sokličevi zbirki in se je skazalo, da je očitno res najlepših primerkov, ki jih sploh poznamo pri nas v Sloveniji.
No in na koncu ostane še kipec, bronasti kipec Ozirisa, ki pa predstavlja tega osrednjega boga, ki je povezan z kraljestvom smrti, kraljestvom onostranstva in je bil obvezen inventar v grobnicah. No, v glavnem se je izkazalo, da je zbirka seveda unikatna, gre za res original kose iz starega Egipta, niso ponaredki iz 19. stoletja ali kasneje. To so nam potrdile tudi analize, ki jih je upravil kolega Matej Dolenec. No in ob vsej tej, bi rekel, zgodbi zbiranja podatkov in razmišljanja in dogovorov tudi z muzejev smo se na koncu odločili, da to zbirko seveda posebej izpostavimo znotraj Sokličeve zbirke in naredimo seveda tudi spremno publikacijo. S tem smo na nek način odprli pot tudi egiptologom, strokovnjakom po svetu, da bodo tudi to zbirko prepoznali pri svojih raziskovalnih projektih, da jo bojo lahko tudi obdelali, vključili v svoje študije in da je to del te egiptološke zbirke oziroma zgodbe na Slovenskem. Namreč v Sloveniji lahko rečem, da imamo kar lepo število egipčanskih predmetov po različnih muzejih in ravno včeraj zvečer smo v Ljubljani odprli v Narodnem muzeju Slovenije razstavo Mumije in krokodil, kjer smo izpostavili zbirke Antona Lovrina, Jožefa Švegla, Ignacija Knobleharja in ilustrativno gradivo iz Egipta in iz Severnega Sudana Jakoba Šašla. No in fino je, da je danes naslednji dan, pa tukaj v Slovenj Gradcu razstava egipčanskih primerkov Jakoba Sokliča. Ljubiteljem sedme umetnosti pa svečano sporočam, da je Kino Slovenj Gradec po 85 letih svojega delovanja na prelomnici svojega obdobja. No pa poglejmo, zakaj, seveda z direktorjem Kulturnega doma, gospodom Benjaminom Pirnatom. Lep pozdrav, res je, po 85 letih je Kino Slovenj Gradec prišel do prelomnice in sicer montirali smo nov digitalni projektor, novo digitalno ozvočenje in ta projektor ima možnost prikazovanja vsebin tudi v 3D tehniki. No sicer pa boste dogodek tudi svečano obeležili. Res je, torej v petek 28. marca imamo uradno otvoritev ob 18. popoldne in zatem ob 19. bomo prikazali film Gravitacija, ki je tudi v 3D tehnologiji. Še prej, ob 16:30 pa brezplačna predstava za naše najmlajše in sicer film Purana na begu, tudi v 3D tehnologiji in sinhroniziran. In kakšnemu obisku se nadejate? Ja, nadejamo se polne dvorane. Vsekakor je kolektiv Kulturnega doma presrečen in prezadovoljen, da smo v relativno kratkem času uspeli z izvedbo tega postopka digitalizacije, za kar nam je ob strani stala Mestna občina Slovenj Gradec, za kar se tudi najlepše zahvaljujem. In nekaj sredstev smo prejeli Slovenskega filmskega centra, ki podpira postopek digitalizacije v našem prostoru, se pravi v Sloveniji. In upam, da bo ta naš kinematograf zaživel polno, tako kot nekoč. No, še eno informacijo oziroma novico vam želim posredovati. Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti je organiziral srečanje vrtčevskih, otroških in mladinskih pevskih zborov z naslovom Metuljček Cekinček. No, več pa z gospod Gologranc, vodjo območne izpostave Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Torej, par besed o današnjem dogodku oziroma današnji reviji pevskih zborov. Danes začnemo z Metuljčkom Cekinčkom. Predstavili se bojo najmlajši, torej vrtčevski in otroški pevski zbori prve triade osnovnih šol v Mislinjski dolini. Jutri nadaljujemo z drugim delom koncerta, kjer se predstavijo otroški pevski zbori in mladinski, torej že malo večji otroci. Skupaj v 2 dneh se nam bo predstavilo 18 delujočih zborov po osnovnih šolah, tako da nam bo zapelo preko 700 pevcev.
Prostorska stiska se bo najbrž videla iz tega prispevka, pač vsako leto se dobimo tu na šoli, ki pa postaja vse premajhna, ne? Tako da res potrebujemo eno koncertno dvorano, tako da bo užitek tudi za publiko. Ste izkoristili torej priložnost, da nekako apelirate tudi na občinske može, a vendarle lahko recimo kot starš poudarim, da smo kljub prostorski stiski, torej starši vsakič znova, vsako leto znova torej zadovoljni. Še zadnje vprašanje, dogodek poteka pod okriljem torej JSKD-ja? Pod okriljem Javnega sklada za kulturne dejavnosti območne izpostave Slovenj Gradec v soorganizaciji Zveze kulturnih društev Slovenj Gradec.
No, sicer pa smo v tem tednu obeležili še neformalni praznik posvečen mamicam. Naj povem, da je ta navada v Evropo prišla po prvi svetovni vojni. No pa na hitro še k statistikam. V Sloveniji je 663 tisoč mater in vsaka je v povprečju rodila 2 otroka. No, takole materinsko se danes od vas poslavljam. Ponovno naslednje na televiziji Slovenj Gradec, kdaj? V četrtek natanko ob 18. Do takrat pa le še srečno.